Dobrodošli v oddaji Reflektor. Gotovo ste se s kom že pogovarjali o molitvi. Mene so vprašali, ja, kako ti poleg vseh stvari uspeš opravčati obveznost? Obveznost? Ne, molitev je zame privilegij. Naj vam razložim. Prvič, zaradi molitve se bolj povezujem z Bogom, bolj ga poznam, lahko z njim delim težave, izzive in praznujem zmage, blagoslove, ki mi jih daje. Drugič, molitev ohranja ton mojega dneva. Zaradi tega sem lahko bolj vesela, lahko se mu bolj zahvaljujem in želim biti bolj podobna Jezusu. Želim njegove karakteristike. Tretjič, molitev je zame kot protistrup oziroma zdravilo. Pobije vse tiste moje frustracije, vse strahove in izpostavi moj greh in me s tem zdravi, ozdravlja. In tako se boljš odločam skozi dan, kaj moram narediti, kaj želim narediti. In četrtič, o molitvi bolj podrejam srce Gospodu. Ne molim le za vse te bedne, težke okoliščine, ki so v svetu, ampak molim za to, da podredim svoje srce v teh okoliščinah Bogu, da On spreminja moje srce. In tako mi je tudi lažje. Nekaj misli o molitvi so povedali tudi naši pretekli gostje v oddaji Reflektor. Poglejmo si jih. Molitev je pogovor, ne? Je pogovor s Bogom, je iskanje na sveta. Ne? Zdaj, če jaz rabim eno ekonomsko dobro rešitev zase, bom šel k ekonomistu. Ne? Če pa rabim nekaj, kar bo v Božjem načrtu, grem pa k Bogu. Ne? Kako se obračati k Bogu, to je pa stvar srca. Ne? To vsak svojo pot, metodo v srcu ima. Vse ne vemo, kako prosimo. Ne? Vse nam Sveti Duh govori, kako ne kličemo hočetva. Jaz mislim, da bolj kaj je preprosto, bolj je močno, pa bolj je globoko. Ne? Jaz dejansko ne molim za koga, ne? Ampak jaz molim zaradi odnosa. Jaz se pogovarjam z Jezusom, z Bogom zaradi odnosa. Se pravi, jaz potrebujem to, ne? Kot da bi zdaj jaz rekel, en mesec te ne bom poklical. Če imaš ti nekoga rad, se boš želel pogovarjati čim večkrat. In če ti to osebo dejansko začutiš blizu sebe, in boš te osebi lahko čim več povedala. Meni molitev bila prej, ne bom rekel popolnoma tuja, ampak nisem je razumel. Ne? Nisem razumel moči molitve. Kaj molitev za mene pomeni. Ne? Jaz sem prej mislil, da bom izmolil, da bom nekaj dosegel, da se bo nekaj spremenilo okoli mene. Ne? Jaz sem ugotovil, da molitev bolj jača mene, da sprejmem to, kar se dogaja okrog. In mene daje v pravo odločitev. In na koncu, v določenem trenutku je bila zame molitev hrana. Dobesedno težko opisati nekomu, kako mu razložiti, kako je to neka sreča, nek trenutek samim sabo. Ne, lahko rečemo tudi meditacija ali pač tista čas za refleksijo. Ne. In molitev dejansko čisti. Čisti duha, pripravi ga za napore in mu da, in meni je dala vedno možnost se odločiti v določenih trenutkih, vsaj proti pravilnem, no. Ne bom rekel, da ne. Ali pa tudi sprejeti samega sebe. Ne? To, da dejansko molimo kot družina, da se vsak večer, koliko nas je pač doma, ponavadi jaz manjkam, oziroma ne, sem manjko, zdaj sem večkaj več prisoten, da se zberemo in kot družina zmolimo. To ni neka, bom rekel, strašno poduhovljena molitev, ampak čeprav moja žena, kot nekdanja katehistinja, je v teh letih precej metod preskusila. Jaz, ko sem prihajal tako na vsake 4-5 dni domov, ne, zvečer, da sem bil prisoten, pa sem spremljal to molitev, nikoli nisem vedel, kaj me čaka. Sem nič kaj nervozen. Enkrat smo peli, enkrat smo klečali, enkrat smo plesali. Ne. Časo se celo pretepali, pa nisem vedel, da se pretepajo to del molitve. In sem potem ugotovil, da tudi otroci postajajo nič kaj nervozni, ker nikoli ne vejo, kaj jih čaka. Dokaj dok se nisva pomenila in smo naredili na tak vzorc, naš družinski, ki ga zdaj držimo že vrsto let. In se dejansko, približno v bisti uri, vsak večer zberemo. Vedno jaz mnogim rečem, ne, da če ne gre drugače,
da si ponavljajo, s tabo, Jezus, se ne bojim. Ti si moja moč, ti si moja tolažba, s tabo zmorem vse. Zelo lepo. Ja, to so, bi rekel, magične besede, ampak veliko krat si moramo to ozavestiti ali poklicati Jezusa v svoje življenje. To je prva stvar in to je izraz moje vere. Aha, če boš Bogu se zahvalil, ti bo On nasul. In to je res, ne? To je res. Pa tako, tako razmišljaš, a veš, sej, ni to ta logika ekonomije, ne? Ampak je ta pristnost, a veš, ker sej, ker staršu reče otrok hvala, sej ti bomo še dal. Ker povemo, da nas ima oče rad, v tej molitvi oče naša, in potem dobimo Jezusa, ki nam vrača moč, ki nam vrača ljubezen in vse to, in potem gremo v življenje. Vsako, skoraj vsako, bom rekel, soboto na nedeljo, po noč, se spi malo dlje. Ne? Se ne vstaja ob 6 zjutraj, se vstaja ob 7:30. Ampak, en detalj je. Zbudimo se ob 2 zjutraj, gremo vsi v kapelo in 1 uro pojemo, molimo za vse ljudi okrog, ki so zgubljeni, ki se zabavajo na napačen način. Ne? To je posvetitev. Namesto žuranja tako, gremo mi malo za druge. Ne vem, kam jih bo pot zanesla, ne vem, kakšen odnos bodo imeli, ampak upam pa, da refleks, ko bodo prišli v stisko, bo ta, da se bo zatekla k molitvi. Če ne, k temu očetu, pa k onemu očetu, če ne, k temu očetu, pa k temu očetu, ampak na koncu bo se kakor molitev. Upam.